Po treh letih si moral letos predati naslov državnega prvaka, ali si danes potolažil s tole zmago, da si pokalni zmagovalec? Ja, potolažil, v bistvu dosegel sem en cilj, ko sem ga imel toto sezono, oziroma kar se tiče pa državnega prvaka, pa normalno, da smo vsi cilj, mislim, špica ciljali na to, tako da letos ni bilo te sreče, oziroma je bilo blizu, ampak še vsem premalo. Tretjič letos si dirkal na skoraj enaki progi, je to lažje ali težje? Ne vem, odvisno, čisto, v bistvu po mojem prej lažje, no, ker si saj zaporedje ovinko poznaš pa to, drugače pa same karakteristike proge moraš pa za vsak na novo spoznati. Kaj je bila danes posebnost? Jaz sem opazil recimo, da je zelo malo tekmovalcev popravil svoje čase v finalu. Kaj misliš, da je bil razlog? Veter, rečemo, tu. Se pravi, dirkaš še v Gračišču naslednji teden in potem konec sezone? Ja, je tako. To bo zadnja tekma moja letos, po mojem. Mogoče še kakšen štirkros do konca? Bilo je tudi že v mislih, sam, ne vem, nisem čist prepričan. No. Zelo malo sem bil na onem pacikli, tako da mogoče, nič ne rečem. Bomo videli. Kakšne novosti pri tebi za naslednjo sezono? Verjetno ista znamka koles, isti klub, ampak kakšni dogovori, cilji, kaj misliš nastopati? Kolo ostane isti, Specialized. Kluba v bistvu tudi ista, Team Everyday pa MTB Trbovl zaposloveni. Drugač pa predvsem cilj mi je boljši rezultat v svetovnem pokali. To sem imel že letos, pa mi ni ratal nikoli priditi v finale. Predvsem to, ko sem enkrat v finale, pa mi je lažje glavo razbremeniti za samo finalno vožnjo. Je pa ta meja mi največ problem. Bliz sem bil velik, dvakrat zdaj letos, pa premalo. Hvala lepa in veliko sreče. Hvala.